anche T-shirt Slovenia na njihovi strani, se pa tudi lahko spremljate prenos. Tole so že spremljala vozila slovenske policije. Ozadjo pa to je zvonec, ki označuje, da je to zadnji krog. Zadnji krog, tule pa vodilna trojica. David Fer, Dani Miholjević. David Fer, Fran Miholjević in Felix Engelhard iz Tirola. Njihova prednost, da je zdaj merimo. Se vidla. Grafika še vedno pravi, tako hitro so šli, da nisem ujel, koliko je bila razlika med vodilno trojico in tole skupino, ki je bila najbližja. Anže Stok je bil tole iz Ljubljana, Gusto Santika. Tu pa so še posamezne skupine kolesarjev. Vse spodbujamo publika, ampak tako tine so potrebijo spodbude, še posebej, če jim na koncu malo zmanjka. Dobro zmagovalec osme velike nagrade Slovenske Istre.